Kéne zacsnám. Pár dní nazaj som dobla en... Oziroma, že kar nekaj časa nazaj, pa nisem upala narediti videa, ker pač it's amazing. Sem dobila paket enih stvari, ki sem jih čakala od dobesedno svojega rojstnega dneva. Najprej naj povem backstory. Kupila sem kolekcijo Shane Dawson in Jeffree Star, ki je prišla ven lani 1. novembra. Jaz sem rojstna 2. novembra, by the way. In jaz sem si hotela takoj kupiti vse te stvari. Like, takoj, ko je bil release, jaz sem šla na Jeffreyjevo spletno stran, poklikala vse, ampak sem čakala ene pol ure, in na koncu si je pisalo, da je bilo vse sold out. Zdaj tega, ker se je dejansko stran sesula, ni bilo tako enostavno notri, čeprav v drugo ni bilo nič lažje. V drugo isto. Jaz vem datum in čas, kdaj bo restock. In jaz sem to, jaz sem na vsake tog sajta sem malo pogooglala, kdaj naj bi to bilo. In potem kar naenkrat, oh my god, to je danes. In jaz tisto minuto, ko je bil release, grem na spletno stran, poklikam, ono, takoj, ko se vse aktivira, ko gre pač skozi vse izdelke gor, vse poklikam, hitro grem noter v košarico in spet. Eno uro pustim računalnik, primer, ok, naj se naloži, whatever, kar pač. I really want this. In lo and behold. Ratalo je. Zdaj je kar trajalo. Paket mislim, da je hodil, ne vem, par dni, nič posebnega. Mislim, da je ne 10 dni je hodil, ampak zdaj je tukaj in noc so stvari iz njune kolekcije. Nisem vzela vsega, ker iskreno nisem imela niti cajta razmišljati, kaj bom vzela. Pa mi še nekaj kartica ni takoj zagrabila in pač sem valjda bila v paniki. Ampak kupila sem šminkice, vse. Kupila sem lip gloss, mini controversy in pa itak conspiracy palette. Zdaj moram zdaj preveriti, kaj vse je tukaj not. Po moje začela bom z glosom, ker je pač najmanjša stvar. Naj priznam, da sem ga že uporabljala, ker je tuk good. The gloss. In shade je slime glossin. We love that. And this is how it looks like. Dejansko diši po pijači. Po... Mislim, mi nimamo tega pač... Zdaj sprobam, jaz zdaj na ustih sem prej imela neko šminko, whatever, ne od Jeffreyja, ampak zdaj vendar še to. In ne, dejansko ni zelena, je prozorna, prozoren, ker je glos. Cute. In tudi zdrži. Sicer ne vem, kako bom potem demonstrirala šminke, ker bom mogla to nažalost dol dati in pač... Meni je tega ful žal, jaz ful tek stvari sploh nočem uporabljati, ker pač they're so cute, pač glej ta pokrovček. I guess zdaj glede na to, da sem zdaj to odpakirala, kaj dam ven iz tega, enaka dam pač normalno not, ker sem skos hranila v tem. Definitivno je iconic, tudi on its own. Jaz ne moram niti paketkov, ne moram stradam zmetati, ker so toliko cute. Druga stvar, ki sem jo kupila, je mini controversy, kakor sem rekla. Packaging, iconic. Tudi ko odpreš, leto, it's hollow. In pa mi jo všeč ta modro rdeč, a veš, veš kaj mislim? Kaj odpreš. A shade, put it back. Kako sem happy, da sem vzela tole v restocku, ker pač ta zelena, jaz sem sicer zelene oči in zeleni barv, ne obarv, ne uporabljam na svojih očeh, ampak načeloma nijam niti nobene paletke, ko bi sploh imela kako tako zeleno barvo. Tak unikaten shade je in I love it. Tu bom eno barvo pol sprobala, na enem očku bom uporabljala to paletko, na drugem očku pa ono drugo, tako da bom danes en tak malo klon. Potem naslednji izdelek, ki sem ga vzela, je valjda šminkice. Oh my god. Šminkice so tukaj noter vse, ki so v tej kolekciji. Se pravi Shane, Are You Filming, Ryland, I Gotta Go, Jeffrey, What The Fuck in Oh My God. Najljubši mi je ta Are You Filming, sem jo že nosila, ko sem šla s Tomažem na tortico in sem jo nosila tukaj, ko sem jedla, ko sem pila. Sploh se ni niti premaknila. Tudi lupčkala smo se. Seveda pa glavna stvar te celotne kolekcije je pa The Conspiracy Palette. Oh my god. To sem si toliko želela. In zdaj sem toliko happy, da jo dejansko imam. In zdaj bom končno začela uporabljati, zaradi tega, ker končno snemam pač ta uraden unboxing. V glavnem, idemo sprobati narediti en kind of extra make-up look. Na obrazu imam že vse puder,
eyeliner, maskaro, obrvi, vse že imam. Zdaj je sam čas, da dodam še barve in ja, delati eyeshadow čez eyeliner je kind of hard. Ampak najverjetneje bom naredila še kak make-up look s to paletko, tako da no worries. To je sam kao first impressions. Tukaj noter so barve zanimive, iskreno. Po mojem bom največ uporabljala te dve, pa te valjda, ker so neutralne. Drugač pa mi je definitivno najbolj zanimiva za uporabiti trenutno tale rumena ali pa ne vem, ta zelena, zaradi tega, ker bo verjetno full kvajn prišla k tej zeleni. What are we thinking? Tako da, zdaj glede na to, da hočem uporabiti tole rumeno, jo bom kar sprobala in moram priznati, da mi je full mi nočem, noče se sploh dotikati te paletke, pač it's so beautiful. Ampak moram. O, kaj naj uporabim? Studio. Jaz res rabim studio. Torej, tukaj imamo Conspiracy palette in uporabila bom seveda rumeno barvo, ker pač si jo želim uporabiti. Ne vem še na kak način, iskreno ne vem. Okej, okej. Ta čopič je bil čist, by the way. Supi, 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 supi. Tukaj je vnotranji kotiček, bom dala rumeno. I don't know why I did that. I don't like it. Also, to čopiča nekaj. Mislim, da moj concealer ni gled najboljši danes, ampak bomo preživeli. Jaz imam zdaj malo problem zaradi tega, ker jaz ful ne upam pač preveč čopič namočiti v to barvo, ker je bila draga. Also, malo ta moj concealer res danes ni bil v redu. Mogoče na kameri ne vidi, ampak preživo ni cool. Ta čopič je zdaj 5 evrov dražji. On redi en tak sunset look. Zgleda, kot da imam urejeno življenje. Actually, sam dan sem čopiče končno upravila. In vzela barvo Cheese Dust. In bom potrebila pujseku. Wow. What? Ne, jaz ne znam blendati barv, tako da... Okay, it's blending on its own. Super. In zdaj bom dala v zunajni kotiček. Zdaj to ne vem zakaj. Ne vem, kak naj to zdaj zblendam. Okay, čakaj. Na kameri ne zgleda zblendano, ampak v živo je. Kak ne to razložim zdaj vam. Glavno, v čisto zunanji kotiček bom pa uporabila rdečo barvo, obviously. Malo je bolj vijolična, ko sem pričakovala, pač ni tako topla barva, ali je pa to sem zato, ko imam eyeliner. Zdaj bom to zblendala z eno tetla shade My Pills. And there we go. Moj prvi look z Shaneovo in Jeffreyjevo paletko. And I'm loving it. Fallouta je malo, ampak ni tako. Ni to face normalen amount, iskreno. Glede na to, da prvič upravljam tole paletko in da sem dala spodi nekaj očitno ful čuden concealer, je z Gucci. Jaz bi naredila uporabila kar vse barve, ampak I guess bom pa na drugi veki naredila en obraten zelen look, ali pa moder. Moder look lahko naredim, zato da bo hot and cold. Zdaj bomo vzeli pa nov čopič in bomo vzeli Flat Earth, ali pa What's the Tea, ne vem, ne morem se odločiti. Te tri tukaj spodi, se pravi iz Mini Controversy. Zdaj bomo vzela Flat Earth, ki je najsvetlejša modra, čeprav to zelo bolj bela. A je to bela ali je to modra? Torej, tukaj imamo zdaj to. Zdaj bom dala v sredino, spet nov čopič. Zdaj, jaz imam dejansko ful dost čopičo, da spod naredim ta look. In bomo vzela Shade Cancelled, se pravi tole. Upamo, da ne bo ta Shane in Jeffrey cancelled, ker they don't deserve that. Wow. Jeffrey, what the fuck? Jaz definitivno rabim drug čopič. Je tako malo bolj fluffy. I'm amazed. In zdaj tretjo barvo bom vzela tole The Simulation. Čeprav ta zgleda malo bolj shimmerasta, se pa deva gor kot navadna. A vidiš to? Pač ponavadi oni shimmerčki, sploh oni od Essence, jih moraš devati vse s prstom. Tale pa s čopičem pač lej. It's beautiful. Ampak zato, ker jaz sem bad at this, moram dati čez še svetlo. Se pravi, zdaj bom spet vzela My Pills, zato da zblendam tukaj zgorje. Wow. Veš, ko imaš dobro paletko in dejansko se barve lepo nanašajo in ne rabiš preveč skila. Ok, zdaj bom edino vnotranji kotiček bom vzela What's the Tea, zato da bom naredila malo bolj zelen look oziroma malo bolj moder. That didn't make sense. Definitivno bi lahko naredila boljš, ampak sem danes že nekaj druga snemala in sem hotela sam narediti en tak hiter review teh paletk. But like, glede na to, da sem tole naredila zelo v 3 minutah, dobesedno je flaming hot. Zdaj si bom popravila eyeliner in vam bom demonstrirala še šminke. Ko sem si devala maskaro gor, sem še 2-krat se poflekala po faci. Ampak čaka nas še zadnjo poglavje tega make-upa, kar je tale prašiče. Ne vem, kjera šminka bi danes pasala zraven, zato ker iskreno moj eye look je kar precej crazy in na take stvari pač ne paše glih crazy šminka. Mogoče bi probala Shane, ampak ne vem, če paše. Zdaj zrabila 15 minut lak razmisleka. Ne, prvo bom naredila swatch na mojo roko in pol bom se izbrala, kjer mi bo najbolj všeč. Oh my god, to tako diši po čigumih.
Torej, to je Shane. Ok, to ne paše k temu make-up looku, ampak barva je sickening. Naslednji shade je Are You Filming, ki je zaenkrat moj favorit. Ište barve je komajca, cute. Ta bi kar bila, sam se mi mogoče zdi zaradi te učke malo preveč. Potem imamo shade Ryland, ki je pač Rylandov shade in ta je ful tak feminine. Mogoče bom tega dala gor. Ta je res ful cute. I Gotta Go. Ta je tak zlat, brunast bolj. Vse te šminke so ful good. Potem je Jeffrey What The Fuck, ki je pač hot pink. Res hot. Tega ne moreš nositi na kaj druga, kot pa na navaden eyeliner. In pa še zadnji shade, ki pa je Oh My God, ki pa je kind of, mislim, feisty pink, baby pink. Ta se mi zdi, olej, ful paše k mojim nohtom. Se mi zdi, da toto bom po moje najmanj uporabljala, zato ker jaz nikoli nisem bila za baby pink ustnice. Zaradi tega, ker mi naredi ful majhne ustnice and I don't like that. Mislim, da po moje nobeden. Če nimaš fake ustnic, takih barov ne moreš jih nositi. Ampak mogoče bi lahko naredila. Danes ko zdaj opazivam, koliko prekrivne so te šminke. Le to pač, če gre čez moj tatu, tatuja ni več. Ryland, ker bo moja najbolj taka umirjena in bo najbolj pasala k temu looku. Tako da, pridite malo bližje. Ja, definitivno ta edina šminka, ko sploh paši na ta look, zaradi tega gre malo preveč crazy. Načni preveč crazy, kadar je Jeffrey. Ful mi je všeč zaradi tega, ker ima tak bolj zlat odsev. Mogoče bi bilo cute, če bi na zunanje kotičke usten stala malo temnejša šminko. Mogoče tole hot pink. Se pravi Jeffrey What The Fuck. Jeffrey What The Fuck. A veš, koliko imajo šminke s nje zdala? Cute. Danes, ko je cute izpadlo. Lovam kombinacijo. Sicer ne s tem make-upom lookom, če dam pač tak, zdaj je ful dober. Če dam tak, I look like a clown, hi. V glavnem, jaz zdaj sem sprobala celo kolekcijo. Moram reči, da definitivno nisem razočarana. In sem tako pravda na ta moj collection. Ko mi čakam, da dam to nekam na polico in bojo lahko vsi, ko bi prišli k meni, videli, da jaz sem proud owner te kolekcije. Feel myself right now. Hi, colors. To je to, basically, za ta video. V tem videu sem se malo igrala z make-upom, upam, da vam je bil tak video všeč. Če so vam taki videi všeč, pač se lahko naročite na moj kanal. Dejansko pač to, da se naročite na moj kanal, je zaston, tako da to naredite. Če vam je bil ta video všeč, mi dajte en like, pa komentirajte dol spodaj, kaj vam je najbolj všeč v tej kolekciji. Vidimo se v naslednjem videu. Jaz pa grem zdaj in trgovino, tako. Lepo se imejte in veliko se smejte, pa se vidimo naslednjič. Ciao.